Li pozdravljamo ljubitelice in ljubitelji nogometa. Drugi krog slovenskega pokala v sezoni 2017-2018. Po včerajšnjem obračunu danes se na sporedu dve tekmi, potem ko so Mariborčani uspeli priti med najboljše ekipe v slovenskem pokalu. Kompliciranja, na koncu ni imel veliko prostora Škrbić, pa zdaj morda priložnost strel proti vratom, mimo gola. Zdaj morda priložnost podaja pred vrata. Trenerski izkušnje najprej nabiral na Hrvaškem, zdaj še en strel proti vratom, nevarno, pa odlična obramba zdaj Darka Marjanovića. Nisem odpira nekaj več prostora, pa na levo stran morda zdaj Slunski, gol! 31. minuta srečanja, Nik Slunski, fantastična velemojstrovina mladega fanta. Še je zapravil priložnost, ko je bil za las prekratek ob tisti podaji pred vrata. Zdaj pa gol, 9-0, Luka Škrbić, sam se je znašel. Priložno za znižanje rezultata. 2-1, 60. minuta srečanja. Tonči Mujan zdaj pa vendarle vrača nekaj upanja za nogometaše Krškega. Zdaj bi še en zadetek še kako prav prišel. Dober poizkus. Leja Ejupa še z večjih razdalje zadeval. Bomba dinamit, Leo Ejup! Pred vrata priložnost za izenačenje, zdaj pa je Luka Gajić zapravil priložnost. Nogometaše Krškega dosegel. Zdaj pa gol! 83. minuta srečanja, Krčani so prišli do izenačenja. Zdaj je na robu kazenskega prostora priložnost za strel. Krškega, brez prekrška, priložno za Krčane. Strel na daljšo vratnico in gol! 120. minuta srečanja, strelec zadetka pa Luka Kambić. Krčani so se vrnili po dveh zadetkih zaostanka, toda Novomeščani še enkrat zadeli v 120. minuti. Strelec zadetka z glavo Luka Kambić. S preskok igro v zadnji akciji ne bo šlo, izteka se minuta sodnikovega dodatka in v tem trenutku je konec. Krka Krško 3-2.